Io trattavo un po' su smamo, bisogna per finire, io trattavo un strigo, smamo, io trattavo un strigo, smamo. Koliko jih je prišlo za 5 štoček? Ali kako? Ja? Ni se več prinesel. Jaz pa ne vem, o čem govoriš. Jaz, če te zastopil, zdaj te pa res ne razumem, kaj da. Zdaj sem pa res zgubil. Jaz sem jim pomagal že pred leti, praviš, res. Ja. No, te pa lepo, no. Te pa lepo. Jaz nič ne razstopim, kaj dosti danes, kaj govoriš. Jaz nič kaj ne razstopim. Pred leti si ti jim pomagal, fino. Sodišču si jim pomagal. Fino si jim pomagal. Pred leti se spomniš? Dobro si jim pomagal. Ne? Ni solidno. O, bo pa solidno še. Ja. Pred leti se ti jim kar dobro pomagal, ja? Res. Se kar bom bolim. Ne bo se skrat. E se ne fosse solo. Se tu fosse solo, io so spero. Io se mi si bau drusga tu za svoju rit. Tu ti bom jaz povedal. Ti u življenju za drusga se mi si bau. Tako da tvoja bojazen razumem kot priznanje. Da stvari igrajo tako, kot bi morali iti. Kaj? Ja, kaj je? Ne razumem, kaj je. Koga vidiš, duhove vidiš. Aha. Ja. Koga vidiš tam? Ok, tako. Ne, tako. Ujaške. Nerad se o njih pogovarjaš, ali kako? Nerad se pogovarjaš o vojaških situacijah, ali kako? Kaj ne razumem. Ja. Ja, dobro. Ja, bovi, kar bo pa bo. Aha. Več kukaj nič, ovčer ne moremo. Aha. Ja. Tiho, tiho, tiho. Ampak kaj, kaj je spremenja, tam, kaj je 30, da, Australija je podota. A ja? Ti stroj, ki diktira, aha, 30, to je, ti si pa, 300. Samo 300 jih je. To je pa malo, to pa ne veliko. Zato, ker so novumen. Ja. Ti si pa pameten. Ja. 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 A ti jutr ti bom prišel. Jutr bom prišel. Jutr bom prišel z mamo. Jaz bi bom malo vprašen. Da bi se razteb. Kaj? Razgnal. Po novo, po zmeru. Aha.
Dajmo pustiti te fantazije tvoje. Poslušaj, jutar bom jaz z mamo lepo prišel pa temo ostrigel. Zelo si političen danes sad. Pustimo, kar pustimo te zadeve. Ja. Pustimo te zadeve, pomer se lepo tukaj uživaj lepo. Jutar pridem z mamo, pa bomo malo se postrigel, ker imaš dolge lase. Dolge laske imaš. Malo frizurce naredil, veš? Jaz? Ja. Jaz sem 71. 71 letnik. 71. Letnik 71. Ja, tako, tako. Ja. Jo, točno tako. Oh. Pa si pa zelo političen danes, ati. Zelo, zelo političen si. Ni dobro. Nik zgod. Kaj je od tukaj naprej, ne? Kako? Ja. Več ni biti, treba biti z nekimi mračnimi mislimi, ati, se obdajati. Uživaj lepo. Ne vem, kaj te je zdaj pograbilo to, neki spet politično in tako naprej. Jutri pridem z mamo, te bomo lepo ustrigel, zrihtal lepo. Boljše zgledaš, veliko bolj zgledaš, se mi zdi. Ne, imaš tam lepe štumfke, imaš. Mama te pride telovati z mamo, ki vaje delata skupaj z mamo. Z mamo skupaj vaje delata, ki? Ja, se še povsod tako dela. Se povsod tako dela. Se drge. Tudi drge. Tudi drge. Ja. Tako kot zdaj. Ja. Se nekjer ni še tako delalo. Tako kot zdaj se pa še nekjer ni delalo. Ja. Tega si vse zbal. Ja. Ja. Jaz mislim tega bo kmal konc. Ti je bil bil? Ne, ampak čunarno sem očisto lepo tam. Je voda naplavila velik blata. Blata je bilo posod. Pa sem tisto očistil. Še čom bom očistil. Še čom bom pripravil zate. Ga bom očistil, da ko boš prišel, da boš mu čom lepo. Zalovit, če boš. Zrihtaj se, ne? Da boš, kaj, ribe še spet lovit, pa tako. Porihtaj se malo, tle. Nič ni treba misliti na druge stvari. Lepo se zrihtaj. Tu je tu, počin se malo in tu je vse, kar je. Ne se ne sekiri. Tu bo še grozen cirkus. Brez skrbi, da bo še grozen cirkus, ampak ti nimaš s tem cirkusom nič. Kaj imaš ti s tem cirkusom? Ni za pomisliti. Je za pomisliti, zakaj ne? Zakaj? Zakaj? Ne je lošno. Seveda je lošno, kako da ne? Gre v plus. Gre v plus, gre. Vse gre po... Zvolj se neki. Kako? Zvolj se neki. Pogojuje se neki. Poli se pa ne prime. Nič. Tako ko mora biti. Nič se ni treba z mračnimi mislimi obdajati.
misel na lepo vreme, tukaj da malo sosedi, malo poklepetej, in priprav se za ribolov na reki Krki, to je vse. Ni treba nič, ni treba nič, kaj češ. Vse je tako, ko mora biti. Res, brez veze, ko se ti je citirati nekaj. Kakšno slabo srce izvedenci? Kdo ima slabo srce? Ja, veš kaj? Ne. Če je uspred ena taka prelistica, Kaj bo? Kadar da bila. Kako praviš? Kaj bo jo pa dubil? Kaj bo je dubil? Kdo bo dubil? Kdo bo dubil, ati? Kaj praviš? Kdo? Ti si več nekaj zaskrbljen. Kaj? Kukaj je ura pa te? Zdaj pri men, ura je točno šest. Šest je ura pri men. Šest. Šest je ura pri men. Šest. Šest. Osem je ura. Šest. Šest. Že osem. Šest, ati, šest. Velika košarja. Ja. Tiste, povedite, prvotnej. Košare, kakšne velike košare umetni, kaj? Ni treba, ne, kaj ga mod, veste, hvala lepo vam, hvala vam. Ja. Pa tu je ena lučna sestra, je hotla luč na žgat, pa luč te mod, zaradi tega, ker če je luč... Ali je vse v redu, ko bi znala molčat? Molčat? Če bi molčala, da bi vse v redu. Če bi molčala? Pa potem znala, se po... ko osebatični kamni. Res? So samo, kaj so prej, so že skup, po vse ena kjepa, velikanta. Pa tako brengerajo, da strafijo ona. Kdo, sestra tlala? Ti... Kaj? Bo vidim. Ja, ne vem. Če bomo morali sedeti, bomo pošli. Če boste morali sedeti? Ja, kam boste pošli sedeti, ati? Pa kaj si ti zdaj čisto raztrešen? Malo se umer lepo, umer se, jaz ne vem, koga te žre. Pomer se lepo, vse bo v redu, jutri pridem z mamo, te lepo postrižemo, zrihtamo. Zrihtaš se, prideš domov, pa kakšno ribo ujameš, no. Pomer se, no, ti si zdaj že čist zaskrbljen. Ja, riba, ve. Kaj? Ko stroj. Ko pa temi težke stroj. Babe so v stroju? Tak sem brbra. Sem brbra. Sem brbra? Kdo brbra, ati? Pa kje boš ti tu na dušu? Ne boš pokazal, kako se živino v tihom. Vajda, kaj neko pride, že kriči. I že kriči. Res? I že kriči. Ovo je kriči.
Tle pri tebi. Jaz se spomnim med okupacijo. Aha. Je bilo, so pa kaj vse razrešetano. Ja, res. Pa sem šel pred urata, pa sem poslušal, kaj vzure, če vrla na vrate. Politika. Ja? Si noter topeš na obbele politike. A res? To je pa dobro, Paul. Ja. Najboljše nobene politike, ja. Ni? To je bilo. To se je dogajalo. Tako je bilo, ja. Nekako tako. Ti se lepo pomer, jutri bomo lepo prišla z mamo skupaj, pa te bom jaz malo postrigil, pa tako. Ok? Se bomo malo zritali, kaj imaš. Zdaj je že večkrat bil tako. Ampak pobrit si pa lepo tudi, to je čisto v redu, kaj si. To te mama rihtal, ne? To te mama obrije, ne? Ja. To je ta tvoj prijatelj. Simpod je to. Janko je, Janko te pobrije, lepo. To je vojaškem pohodom. Aha. Je na vrate. Pred vojaškim pohodom? Jej, pa ga za vse, za vse. Ja, vse rekel. Res? Samo kaj češ, kaj ne ve, kaj bi rekel. Ne ve, zakaj je vse. Dobro, Atik, jaz grem domov, jutri te pa pridem z mamo pogledat lepo. Ok? To je vse slabo. Kaj je slabo, Madonna? Kaj je tako slabo? Več je. Jeziku ja. In jezika je na tem bolje slabo. A res? Najbolj tiho bet? Ja. Ja, no vidiš. Kukr za koga, ljubček moj. Lepo se mej, lepo se poriti. Jutr se pa vidimo. Jutr te pa pridem mal... Kaj? Priselil. Jutri te bom pa nastrižen imel, jutri se bomo pa strigli lepo, pa tako, no, drugač pa, ne vem, tle je lepo, imaš vse zrihtano, in še ti si jih lopačkov nimaš, dobro je, dobro je. Vsi ti. Aha. Ti. Čebeškim štavzov so bili tako skušne, ne že skoraj pol leta. Vlatek je že bil samo čevrlanje. Ta čevrlanje. Leto se je cel let čevrlanje. Enako, kolan. In predlad. Kaj se mišljajo? Ja. So se miljali. Ajde, lepo se mej. Jaz grem, jutri te pridem pogledat. Z mamo skupaj pridemo pogledat. Ja. Da te zrihtamo malo in tako in tri tu. Ok. Thank you.
Če sem že v službi, ja, malo vidiš, je pa dobro vprašanje. In te, kako si te? Kaj? Ne vem, kaj. Bojiš? Kako? Skozi trepetaš? Po desetke pa nečem. Sonca. Ne razumem, kdo se naj skrije za Boga. Ha? Prvi znak, da je nek. Kako, jaz ne razumem, oče, kaj praviš. Policija praviš, da je tukaj. Policija ne praviš, da je tukaj. Ne razumem, kaj praviš. Kaj počne? Vse je to, ljudi. Boš kaj pil? Ti dam kaj zapit? Ti žejem? Če ti da zapit? Boš kaj pil kaj? Bi popil? Kaj je enkrat pedil, pedil stokrva. Ja pa jaz ne vem, ne vem. Ja pa jaz ne vem, če se to bojiš, jaz ne vem stokrva. Kaj se bojiš, če se? Pojmo otroko, ne bi pusti. Pojde pa jok. Jok, ja. Strok pa. Nekajniški pa je ne. Tako je. Isto ne razmeram. A ti zdaj delaš tukaj? A ti si zaposlen? Ja. Ti pa tudi. Trkat še ni bilo. Še ni bilo. Še nič ni bilo. Ne. Moraš biti bolj potrpežljiv. Ne, mogo, da zdaj ne bi bilo. Da ne bi bilo kaj, ja. Jaz sem bom preoblekel, čakaj, da sem ves mokan. Ves sem mokan. Moram jet, ko sem mokan, jutro bom prišel z mamo. Malo sem te prišel pogledat, mokar sem, da sem. Novo, malo. Novo. Je novo. Kaj? Novo. Mokar, mokar, mokar sem.
se bolj počutiš kaj? Ne pa. Tukaj ljudi so bili na pomere. Velik. Da, bi bo treba malo postriješti, jutri bom pa jaz prišel, te bom pa postrijeval. Z mamo bom prišel. Zjutraj. Jutri se vidimo, bom jaz prišel z mašinco, da te ostrižem. Dobro prizorca. Ja se že ne razbil. Zdaj si tako kot tisti gravc. Kaj? Zdaj si tako iz Hollywooda. Jutri bom prišel z mamo, da to pomoče. Ja se že ne razbil. Ja. Povejo, kaj ste v cikulu. Te pa, klošarka. Klošarka? Te. Seka drevje. Res. Za upeč. Drevje seka za upeč. Klošarka. Prve, tu se bel seka. Ja? Pake, trpa, prejke. A ja? Klošarka. Ja. Če go je zdaj razpuščeno, pa so samo sekači. Piške sekajo. Tako. Tako. Na broj ne vidi, na peč. Ne ima lahko kar tiho biti, če ima dovolj. Pa od pa samo tiho, nimaš kaj. Je bo kar previdni. Kaj še? Ja, neč. Pa je bilo včeri sem, pa je bilo, ne vem, koliko centa na taj vsak dan. Je bilo? Pohajo. Pa ja? 28 let, ni? Tako? Od 95. leta ste borali, ne? Skupaj ste borali od 95. leta. Ja. Ja. Ko je treba neč. Ni pa šel čest, ni. Jaz staraj strn pogledam. Aj pa v strn stupam. V strn. Probaš. Jaz tudi mislim, da je tako najbolj pametno. Ja. Kako je, kaj se pomovim, kaj bo iz tega ratala. Sam velik zos pride. Uglavnom, zgledaš pa dobro. Gledaš super.
imaš kaj. Jaz sem presenečen, dobro izgledaš. Jutra te bom pašel z mamo, bomo prišli na obisk, te bom ostrigel. Jutra te bom ostrigel z mamo, bom pašel. Jutra te bom pašel na obisk, pogledat. In kot, kot jih pa je pašel, sem, ja, ja, peč točet. Kolik jih je pašel za peč točet? Ali kako? Ja? Nekaj več prijatelj. Jaz pa ne vem, o čemu govoriš, ali jaz, če te zastopil, zdaj te pa res ne razumem, kaj dosti. Zdaj sem pa, zdaj sem pa res zgubil. Kaj če se začne noviteta, kaj začne pa poveta, tako, kukaj, kukaj se zdravo, da bodo obrežene, da čisto tak. Jaz sem jim pomagal že pred leti, praviš, res. Ja, ja to je pa lepo, ne? To je pa lepo. Jaz nič ne razstopim, kaj da vas danes, kaj to vodiš. Jaz nič kaj ne zastopim. Pred leti si ti jim pomagal fino. Ti si jim pomagal pred leti zelo, zelo fino. Na sodišču si jim pomagal. Fino si jim pomagal. Pred leti se spomneš? Dobro si jim pomagal. Rečki so mi ljudi. Ne? Ni solidno. O, bo pa solidno še. Ja. Pred leti se ti jim kar dobro pomagal, ja? Res. Kar bo bojim, da je Bog se skrb. In se ne bo se sulo. Zdaj ti bo se sulo, bo se skrb. Ti se nisi bal drugega kot za svojo red. To ti bom jaz povedal. Ti v življenju za drugega se nisi bal. Tako da tvojo bojazen razumem kot priznanje. Da stvari igrajo tako, kot bi morali videti. Kaj je? Ja, kaj je? Razumem, kaj je. Koga vidiš, duhove vidiš. Aha. Ja. Koga vidiš tam? Na Kitajskem? Ne, na Kitajskem. Vojaške situacije. Nerad se o njih pogovarjaš, ali tako? Nerad se pogovarjaš o vojaških situacijah, ali tako, kaj ne razumim. Ja. Dobro. Ja, volim, kar bo pa bo. Aha. Več kukaj inič, ovče ne moramo. Aha. Tiho, tiho, tiho. Ampak, kaj, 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 samo 300 jih je. Je pa malo, to je pa ni veliko. Zato, ker so naumen. Je? Ti si pa pameten. Ja. Ja. Ja.
ti jutri bom prišel, jutri bom prišel, jutri bom prišel z mamo. Jaz bi bil malo rok prišel, da bi se razkep. Kaj? Da bi bil na rogu postiril. Aha, dajmo postiti te fantazije tvoje, poslušaj. Jutri bom jaz z mamo, lepo prišel pa tako ustrijil. Zelo si političen danes. Pustimo, kar pustimo te zadeve. Ja. Pustimo te zadeve, pomer se lepo tukaj uživi. Lepo. Jutri pridem z mamo, pa bomo malo se postrigali, ker imaš dolge lase. Dolge laske imaš. Malo prezvrce ne bila. Veš? Kjer letnički? Jaz? Jaz sem 71. 71. 71. Letnik 71. Najbolje je tiho. Ja, tako, tako. Molča. Ja. Ja, točno tako. Pa si pa zelo političen danes, ali zelo, zelo političen si. Ni dobro. Ni zgod. Nik zgod. To se to srče. In se počakam, počakla. Od tukaj naprej. Je pa to. Kaj je tukaj naprej, ne? Kako? Ja. Več ni biti, treba biti z nekimi mračnimi mislimi, ki so vdaje. Uživaj lepo. Ne vem, kaj te je zdaj pograbilo, to je nekaj spet politično in tako naprej. Jutri pridem z mamo, te bomo lepo ustrigil, zrihtel lepo. Boljše zgledaš, veliko bolj zgledaš, se mi ti. Ja, imaš tam lepe šuvke, imaš. Mama te pride telovadu z mamo, ki je vaje delata skupaj z mamo. Z mamo skupaj te vaje delata. Ja, sem se posoča podela. Se posoča podela. Tudi drge. Tako kot zdaj. Ja. Še nekjer ni še. Tako zdaj delalo. Tako kot zdaj se pa še nekjer ni delalo. Tega se je vse zbal. Ja. Ja. Jaz mislim, tega bo kmal konc. Si je bilo bil? Ne, ampak čurnarno sem očisto lepo tam. Je vala naplavila veliko blata. Blata je bil posod. Pa sem tisto očisto. Še čom bom očisto? Še čom bom pa pravo zate? Da bom očisto, da ko boš pašel, da boš mogel čom bom. Zdravi, če boš. Zrihte se, ne? Da boš te ribe še spet lovite. Zrihte se nam, ne? Neč ni treba misliti na druge stvari, da tu se zrihte. Ti tu počin se malo in tvito, tu je vse kre. Ne se nam se kjeri. To bo še grozno cirko. Brez skrbi, da bo še grozno cirko, ampak ti nimaš s tem cirkusom nič. Kaj imaš ti s tem cirkusom? Ni za pomisel. Je za pomisel, zakaj ne? Zakaj? Zakaj? Ne je lušno. Seveda je lušno, kako da ne? Gre v plus. Gre v plus, gre. Svoj se neki. Kako? Svoj se neki. Po
pogojuje se neki, oni se pa ne prime. Neč se ne pogojuje, vse je v redu, Adi, tako kot mora biti. Neč se ni treba z mračnimi mislimi odgovarjati. Misel na lepo vreme, gledamo sosedi malo po klepetej in priprav se za ribolov na reki Krki, to je vse. Ni treba neč, kaj češ. Vse je tako, kot mora biti. Res, brez veze, da se ti je sekira po neki. Tako je, ko mora biti, nimaš kaj. Tisti, ki imamo samo se, samo se te, ali verjetno izvedeći. Ne razumem, kakšno slabo srce izvedenci, tukaj ne resno se slovim. Kakšno slabo srce izvedenci? Kdo bo slabo srce? Ja, veš kaj? Ne. Če je uspred ena taka prvičica, ena taka prvičica. Kaj bo? Kadar ga vrna. Kako praviš? Kaj bo je pa ljubi. Kaj bo je ljubi? Kdo bo ljubi? Kaj ne. Kdo bo ljubi? Kaj praviš? Kdo? Ti si več nekaj za svoj dan. Kaj je ura pa te? Zdaj pa ne? Zdaj pri meni, ura je točno šest. Šest je ura pri meni. Šest. Šest je ura pri meni. Šest. Šest. Osem je ura. Šest. Je osem. Šest, ali ti šest. Velika košarja. Ja. Košarje, kakšne velike košarje imate? Damo lučko. Ni treba, ne, kaj ga mod, veste, hvala lepo vam, hvala vam. Pa tu je ena lučna sestra, je hvala lučna žgod, pa luč je mod, zaradi tega, ker če je luč... Ali je vse v redu pomiknala molča? Molča? Če bi molčala, da bi vse v redu. Če bi molčala? Pa potem dajo, so po automatični kamni. Res? To se bo, da se prej, so že skup, po vse raketo, velikantno, pa tako vrnjajo, da se napiljala. Bilo vse sre pravo, ti kaj? Bo vidim. Ja ne vem. Če bomo morali sedeti, bomo pošli. Če boste morali sedeti, ja kam boste pošli sedeti? Pa kaj se ti zdaj čisto razstrežil? Malo se umer lepo, umer se, jaz ne vem koga te žreje. Umer se lepo, vse bo v redu, jutro pridem z mamo, da lepo postrižemo, zrihtamo, zrihta se. Tu ideš domov pa kakšno ribo vjaveš, no? Pomer se, no? Ti se zdaj že čist zaskrbljen. Kaj? Ustroj.
prvi timik arce. Babe se ustrojil. Sem brbra. Kdo brbra? Kje boš ti čul za dušo? Pokažu, kako se živi v tiho. Kaj je rekel, pride živi in živi. Res? Živi. Povorim se. Kaj pa te? Se spomnim med okupacijo. Aha. Je bil sem pa kaj vse razrešil tam. Ja, res. Pa sem šel pred uraka, pa sem pošlušal, kaj vzorečil, što vrža na vrate. Politika. Ja? Kino žrtovaš, da umbere politika. A res? To je pa dobro pa. Najboljše ne bude politika, če mi? To je bilo. To se je dogajalo. Tako je bilo, ja. Nekako tako. Jaz se lepo pomer, jutri bomo lepo prišla z mama skupaj, potem bom jaz malo postregel tako. Ok? Se bomo malo zrihali. Je že večkrat bil tako. Ampak po brici pa lepo tudi. To je čisto redo, ko si. To je mama rihtala. To je mama obrije. Ne? Ja. To je ta tvoj prijatelj. Simponjerka. Janko je. Janko te pobrije. Jaškem pohodom. Aha. In na vrata. Pred bojaškem pohodom? Ne, ne za vse. Za vse isto. Res? Samo kaj češ, ker ne ve, kaj bi se izdala. Ne ve, za kaj je vse. Dobro, Atik, jaz grem domov, jutri te pa pridem z mamo pogledat lepo. Ok? To je vse slabo. Kaj je s tobom, Madonna? Kaj je tako s tobom? Več je jeziku ja. In jezikajna. Sem bolje s tobom. A res? Najbolj ti je hubel? Ja. Ja, no vidiš. Kukr za koga, ljubček moj. Lepo se mej. Lepo se porihti, jutri se pa vidimo. Jutri te pa pridem malo. Kaj se bom bil kaj? Jutri te bom pa na striženje imel. Jutri se bomo pa strigli lepo. Pa tako. No, več pa, ne vem. To je lepo, imaš vse zrihtano. Še ti zapačko ne imaš, dobre. Vsi. Aha. I... Ja, že bližki štauzov so bili tako skušne. Je že skoraj pol leta. Naprej je že bilo samo čevrljanje. Leto je bilo cel let čevrljanje. Enako kula. Zdaj se pa ti zamišljajo, kaj se mišljajo. Ajde, lepo se mej, jaz grem jutri pa pridem pogledat,
da z mamo skupaj pridemo pogledati, da te zritamo malo in tako in tako. Jaz se bom zame eno mačko. Čist mokro je. Čist, pogledaj kakšno je. Za meno je dobro, da pa to mačko v kur, pa sem spet suh. Dobro je. Tako je to. Jutra tudi pridemo pogledati skupaj z mamo, jaz pridem z mašinco, pa da tada postrižim. Zdaj se pa malo pocajti. Tako, na plac. Zrihte se, da boš domov prišel, da boš malo na plac šli. Jutro pridem z mamo te pogledati skupaj. Tako. Same ručne sestre možda, dolg caj tu me ne vredim. Ajde, Ati, klošar te lepo pozdravlja, moram jet, jutro te pa z mamo se pa vidimo. Sigurno, sigurno, jutro se pa z mamo, tako, jutro se pa z mamo vidimo, lepo te pa postrijemo. Ja, ajde.
tri dni gor. Se že problem? Jaz sem se problem hotel. Ne, ne, ne. Nisem še, ne? Evo, vi kakšno ročno smo se. Jutro se vidimo, ajde, lepo se me. Adio. Greste? Ja. Ajde. Lepo se me, adio. Adio. Adio.